Spoštovani in spoštovane, dober večer voščim. Zobni karies je težava, s katero se v nekem življenjskem obdobju najbrž sreča vsak izmed nas. Ni prijetna, je pa veliko lažje rešljiva, če vam ob strani stoji zaupanja vreden zobozdravnik. In res nas veseli, da ste ga prepoznali v našem gostu, s katerim skupaj soustvarjamo oddajo Halo zobozdravnik. To je dr. Jure Robič. Dober večer voščim. Dober večer. Vas kaj veseli, da recimo v tem času, ko sva midva pravzaprav oddajo šele začela, na telefonskih linijah že čakajo prvi poslušalci, ki so oddajo dobro sprejeli in čakajo vaš zaupanja vreden nasvet? Ja, seveda je dobrodošlo in me veseli na odziv ljudi, gledalcev, pa tudi pacijentov, ki pridejo v ordinacijo in mi povejo, o, dr. Robič, TV Arena. In ja, je prijeten občutek, da če, bom rekel, investiramo ta čas v nekaj koristnega, da je odziv. Ne? Odlično. Napovedala sem že uvodoma, zobna gniloba oziroma karies bo nocojšnja tema. Zakaj pravzaprav nastane? Zobna gniloba ali strokovno rečeno zobni karies nastane zaradi vpliva kislin na zob, na površino zoba, se pravi na zobno sklenino in zobovino dentin. Da pa pride ta kislina tja, je pa najpogosteje vzrok v bakterijah, ki razkrajajo neke presnovne produkte v ustih, se pravi sladkorje, in iz njih delajo kislino. Ta kislina pa potem počasi jedka zobno sklenino. Najpogosteje se to zgodi v medzobnih prostorih, zato ker tam hrana in obloge najraje in najlažje zastajajo, tam je tudi čiščenje najtežje. In s tem nizkim pH-jem, se pravi s kislino, ustrajno in počasi jedkajo površino zoba, dokler ne pride luknjica do zobovine, dentina in potem še naprej. Lahko rečeva, kako zobni karies preprečiti, ga malo zaustaviti, mu podaljšati življenjsko dobo, da se pozneje pojavi? Največji vpliv ima tu prehrana. Predvsem pri otrocih, ampak tudi pri nas odraslih. Ampak ne to zgolj v tem smislu, naj ne jemo sladkih stvari. Ni problem v sladkih stvarih, problem pa je v pogostosti prehranjevanja. Zato, če mi jemo tudi ne tako kariogeno hrano, ker hrani, ki povzroča karies, ki vsebuje enostavne ogljikove hidrate, ki se enostavno spremenijo s procesom presnove v bakterijah, v kislino, s to hrano, ki ni, bom rekel, a priori zelo kariogena, se pravi z nekimi običajnimi testeninami in običajno hrano, ki pa je pogosta, se pravi, da bi mi jedli vsako uro ali vsake pol ure, pa potem imamo en prigrizek, en grižljaj je dovolj, da nam podre kislinsko ravnovesje v ustih. V ustih imamo zato slino, ki neutralizira to kislost, ampak ljudje se razlikujemo po puferski kapaciteti sline. To pomeni, kako dobro, kakšno sposobnost ima slina, da neutralizira kislino. In nekateri imajo slino boljšo, z tega vidika nekateri slabšo. Zato imajo tudi nekateri ljudje več kariesa, drugi pa zelo malo, čeprav si zob, bom rekel, slabo umivajo ali manj umivajo. Ne? Ampak z to pogostostjo obrokov največ vplivamo. Seveda je še negativno, če je pogost obrok, pa so to recimo sledice, če je to, bom rekel, direktni sladkor v obliki bombonov, lizik, čokolada kot sama je naprimer že boljša, ker ne vsebuje samo ogljikovih hidratov, ima dosti tudi beljakovin, maščoba, in je tudi prehransko, bom rekel, bolj ugodna za otroke, kjer jim najbolj pogosto odrekamo sladkarije, zgolj zaradi tega, da ne bodo imeli zobnega kariesa. Ne? Ampak najbolj pogost vzrok je to, da je prehranjevanje, da so te prigrizki pogosti. Jaz pravim, nič ni narobe s sladico, s posladki, če je to v sklopu glavnega obroka. Se pravi, da pojemo glavni obrok, neko juho, prilogo in vse zraven in potem zraven sladico. To je vse skupaj kot en obrok. Problem pa je, če imamo eno uro po obroku sladico. To nam pa to kislinsko ravnovesje podre.
Bova nadaljevala takoj, ko povabiva naše gledalce, da se nam pridružijo, postavite doktorju Robiču kakšno vprašanje, predvsem zaželeno vezano na temo kariesa, ki je nocojšnja tema, seveda pa lahko postavite tudi vprašanje, ki vas najbolj trenutno spravlja v zadrego. Dobrodošli sklici, telefonska številka je izpisana na malih zaslonih. Doktor Robič, je pogoj ali pa pravilo, da zobni karies vedno boli? Ni nujno. Zobni karies lahko napreduje počasi. In s tem, ko počasi napreduje, se tudi zobni živec pulpa odmika od tega, od tega kariogenega procesa in ne boli. Boli morda samo, ko nekaj zelo sladkega pojemo ali pa hladnega in to spodbudi ta dražljaja. Ne. Sicer pa lahko ne boli. Nekateri ljudje so pa zelo občutljivi, da že vsako malo luknico čutijo. Ne. Najbolj, bom rekel, je hinavski ta zobni karies, ki mu rečemo mi sekundarni zobni karies, ki nastaje ne, ob starih zalivkah, ne, na spoju plombe in zoba, počasi se spoj odpre, lepilo odpove ali pri amalgamu nastane špranja in v to špranjo potem zatekajo slina, tekočine in bakterije tam notri lepo uspevajo in povzročajo kislino, ki raztaplja naš zob. Kaj vse pa lahko naredimo za preventivo, da pravzaprav do kariesa ne pride ali pa veliko poznaje? Nekaj smo že povedali s tem, da naredimo čim manjše število obrokov dnevno z redno ustno higieno, to pomeni z uporabo zobne ščetke in zobne paste, ki vsebuje fluoride. Sploh je treba tu poudariti, da pasta vsebuje fluoride, zato ker zelo popularne so razne biozobne paste, ki ne vsebujejo fluorido ali jih ne vsebujejo dovolj, jih vsebujejo zelo malo. In te fluoridi nam se vgrajujejo v zobno sklenino in naredijo v zobni sklenini namesto kalcijevega hidroksiapatita fluorohidroksiapatit, ki je veliko bolj odporen kot ta naš originalni kalcijev hidroksiapatit. Recimo za zanimivost, zobni pes ima zobe sklenino narejeno iz fluorohidroksiapatita. Zato so njegovi zobe tukaj trši. A ne? To pa z redno uporabo nitke v medzobnih prostorih, da preprečimo zastajanje hrane v njih. Pa priporočljivi so recimo na 2 leti rentgensko slikanje zob, zato da se vidi, če je kakšen zobni karies v medzobnih prostorih že načel sklenino in če je že prišel do dentina. Ker do neke mere se lahko tudi sklenina pozdravi, se remineralizira, mi to rečemo, ko se ta, bom rekel, kristalna mreža zapolne. A ne? In tu nam spet fluoridi iz zobne paste pomagajo. Pri, bom rekel, zelo rizičnih pacijentih pa predpišemo še gel za fluoriranje, s katerim enkrat tedensko umijejo zobe. In tak gel ima pa recimo 10-krat ali celo 100-krat večjo koncentracijo fluoridov, kot je v zobni pasti. A ne? Včasih smo vodo fluorirali, ampak to zdaj pri nas ni več aktualno. Kako je z uporabo ustne vode, kako je s tem, ali je treba ščetkati zobe po vsakem obroku, zjutraj zvečer? Predvsem je pomembno, da zobe ne ščetkamo takoj po zobnem obroku, ker po zobnem obroku kislinska ravnovesje v ustih pade, zobje so zmehčani zaradi kisline. A ne? Recimo, če popijemo limonado, ta momentalno zobe zmehča. In če mi takoj potem gremo zobe ščetkat, lahko odnesemo en del te kristalne strukture iz zoba. Zato je pomembno, da od obroka do umivanja zob mine pol ure ali vsaj 20 minut. Te ustne vode so lahko koristne, sploh te, ki vsebujejo hkrati še sredstvo za protibakterijsko sredstvo, ki pomaga proti paradontozi, hkrati tudi proti tem bakterijam, ki povzročajo karies, hkrati imajo pa noter tudi fluoride, ki nas ščitijo. Zdaj to novodobno starševstvo, kot ga mnogi radi imenujejo, je prineslo kar nekaj tudi pozitivnih učinkov. Ne? Med drugim se veliko bolj zavedamo verjetno otroške zobne preventive, pa me zanima, kako je z otroško gnilobo. Se tudi pojavlja, kdaj se pojavi, smo starši krivi za to? Nažalost je pri kariesu, pri otrocih, smo v zadnjih letih nazadovali. Statistika pravi, da tam po osamosvojitvi do nekje leta 95 smo imeli največji odziv na vse preventivne
programe, ki smo jih organizirali. Včasih je bilo bolj pogosto obiskovanje preventivne medicinske sestre otrok v šolih, v vrtcu. V vsakem vrtcu smo včasih zobe ščetkali, danes ni več tako, niti v šoli ni več nujno to. In tu se pozna v zadnjih letih spet nazadovanje, imamo če dalje več kariesa, medtem ko imamo pa na drugi strani tudi dovolj osveščenih staršev, ki pa zelo dobro skrbijo. Ne? Ampak generalno se mi zdi, da se vidi, da se stanje spet povečuje. Mi to merimo s CAP indeksom in raste v zadnjih letih. Ja, imamo pa tudi že pri dojenčkih eno posebno obliko zobne gnilobe, ki rečemo steklenični karies, ko zobje gnijajo okoli in okoli ob dlesni. To je pa vzrok tega, ker otrok po steklenici zelo pogosto sesa ali mleko ali sladke napitke. Pomembno je, da otroku ne damo v stekleničko sladke napitke, to naj bo voda ali naj bo nesladkan čaj, nikakor naj ne bo to sok. S sadnimi sokovi, sveže stisenim pomarančnim sokom bomo otroku dali vitamine, to je res, ne bomo pa koristili za njegove zobe. Če bo to on spil naenkrat, v redu, če bo pa to on sesal vsakih 50 minut, pa mislim, da je to garancija za zobni karies, ta steklenični karies. Ne? Tudi spanje po steklenički, ne? Ja, tako, tudi v spanju ne bo voda, naj ne bo to te kakršnikoli drugi prepravki, ne? Ker za žejo je potrebna voda. Kaj potem, ko recimo zrastejo mlečni zobje, je treba tam zdraviti te zobke, če karies ne boli? Ja, pomembno je, da tudi mlečne zobe zdravimo, plombiramo, zato da mlečne zobe obdržimo v čeljusti. Pomen mlečnih zob je, ja, da otrok je z njimi, v druge pomen je pa tudi, da drži prostor v čeljusti za stalne zobe, ker če mlečni zobje prehitro izpadejo, se podre gris, zobje se začnejo približevati in potem nimajo stalne zobje prostora za erupcijo, za izrast. Tako da, ja, je. Bova nadaljevala, še enkrat morda povabiva naše gledalce in gledalke, da sodelujete v oddaji tako, da postavite doktorju Robiču kakšno vprašanje na temo zobozdravstva oziroma ustne higijene. Mogoče se vrneva zdaj k odraslim, ker nas vendarle to bolj zanima. Nekateri prisegajo še na stare, črne plombice. Drugi zagovarjate zdaj že bele. Kaj je zdaj stereotip, kaj je zdaj nujno zlo, česa se vi poslužujete? Najprej ta dilema med črnimi in belimi plombami. Dejansko tu ni dileme. Tudi direktiva Evropske unije nalaga, da se amalgam počasi odstrani iz uporabe. Amalgam je odličen material, glede dolgoročnega učinka, glede cene je material, ki je ugoden in ki ga zelo hitro naredimo. Zelo enostavno je eno kaviteto lukno v zobu napolniti z amalgamom, ga notri stisnati, umakniti to matrico, ki nam drži kot neka ograja, mesto, kjer bo plomba in potem pacient skupaj ugrizne, se zapolni kontakt, zelo enostavno je narediti čvrste kontakte med sosednjim zobom in potem se višek odstrani in to je stvar izdelave take zalivke nekaj minut. Za belo zalivko potrebujemo pa več časa, biti moramo veliko bolj pazljivi, delati jo moramo v absolutni osušitvi, ker če je za belo plombo prisotna vlaga ali slina, taka zalivka ne bo držala. Lahko bo držala mehansko, tako kot amalgam, ne bo pa kemične vezave. Danes so vse bele plombe narejene s kemično vezavo, če so narejene prav. Zobozdravniki imamo bistveno več dela z njo, bo pa takšna plomba bela, ki je pravilno narejena s sodobnimi materiali, držala ravno tako 15-20 let. Če je pravilno narejena v suhem, da je okoli in okoli skleninski rob, tu ni strahu, da ta plomba ne bi držala. Je pa dosti težje narediti čvrst kontakt med zobmi. In to je potem ta problem, če so bele plombe narejene na brzino, bom rekel, s pomankljivojo pažnjo, potem pa imamo po takih plombah ali sekundarni karies že po nekaj letih ali po dveh letih ali te plombe izpadejo, ampak kot sem rekel, bela plomba, če je prilepljena, če lepilo drži, takšna plomba ne bo izpadla in je veliko boljša od amalgama. Hkrati pa ima amalgam tudi veliko slabosti. Glavna slabost je ta, da se amalgam
razteza z leti. Lahko pokažemo sliko, kjer se vidi, kako nastanejo v zobu poke zaradi amalgama. Tako, počen zob, dobesedno zob poči zaradi amalgama, zato ker amalgam z leti se napenja, se širi, zob je zaradi te lukne prizadet in to deluje kot neka zagozda v zobu. A ne? Za vsako, ko mi ugriznemo, ta amalgam potisnemo v zob, zob pa zobne vrške tiši narazen in en dan takšen zob poči čez pol. Lahko ima pa takšen zob tudi sindrom počenega zoba, ko mi rečemo, ko ob ugrizu pacijent reče, zaboli. Na zobo pa nič ni videti, plomba je zgleda v redu, šele ko jo odstranimo, vidimo to poko. To se pod mikroskopom smo videli na tej slike odlično vidi. Zato jaz pravim, da bela plomba je za današnji čas standard. Ma pa tudi bela plomba neke omejitve. Zelo težko je narediti kvalitetno belo plombo, veliko belo plombo. Zato v takem primeru naredimo raje keramično plombo indirektno. Ko mi odstranimo staro plombo, lahko pokažemo sliko, kako zgleda inlay ali onlay. Tudi temu se drugače reče keramična plomba. Ko mi amalgamsko plombo odstranimo, to se vidi na prvi sliki, oziroma na drugi sliki, kjer je amalgam že odstranjen, pripravljen, zobje so pripravljeni, vse podvise podložimo s kompozitom, te poskeniramo te zobe, ki so takole pripravljeni na sliki 2, ali pa jih otisnemo, če nimamo skenerja, na to pa nam v zobnem laboratoriju naredijo keramične zobne plombe, inlay ali onlay jim rečemo, in s takimi keramičnimi plombami potem tudi vrške pokrijemo in na ta način, ko vi ugriznete, potem silo prenašate enakomerno na zob in to je prilepljeno v sam zob, estetsko zgleda veliko boljš, keramika je inertna, ker je iz enega kosa narejena, ker tudi beli materiali, ki jim rečemo mi kompoziti, so neke vrste zmleta keramika, če rečemo, in smola, se ob tem, ko mi plombo delamo in z lučko posvetimo, prije do nekih skrčkov in napetosti v zobu. Zato je pomembno, iz koliko plasti mi plombo naredimo. Mi bi jo lahko naredili iz enega dela, ampak ta plomba ne bo tako kvalitetna, kot če jo naredimo iz 4-5 slojev. Oziroma tudi te sloje je treba pravilno postaviti, da dobimo minimalne skrčke in da ni na zob neke napetosti. Tako da danes sodobna stomatologija v Sloveniji žal še ne, medtem ko pa v Ameriki ali pa v Nemčiji se pa vse dela indirektno. Zelo malo plomb, večjih plomb se dela v ustih z uporabo zagost in teh matric, ampak se večinoma vse otisne ali poskenira in naredi potem digitalno. Privoščila si bova nekaj požirkov, še prej pa tole vprašanje. Kaj potem svetujete vašim pacijentom, ne obiskovalcem? No ja, lahko tudi obiskovalcem vaše ambulante. Da tiste plombe, ki so temne, zamenjajo ali pustijo, ker jih ne bolijo? Treba je vsako plombo pogledati in oceniti. Če je to neka mala amalgamska plomba, ki tesni, ni razloga, da bi jo zamenjali. Zato, ker dokler plomba tesni in da zaradi nje ni bil obod zoba prekinjen, se pravi, da je bil kar je samo na grizni ploskvi, ta plomba ni nevarna. Problematične so plombe, ki segajo čez cel zob, ki pokrivajo tretjino, mislim, polovico ali dve tretjini zoba, te pa so kritične, ker prišel bo dan, ko bo zaradi ekspanzije amalgama prišlo tudi do pok v zobu. Kako prepričate paciente v menjavo? Se kaj upirajo temu? Težko, ne. Pacijenti pogosto sami želijo zamenjavo amalgamskih plomb in moram popraviti povedati večkrat, mi odsvetujemo menjavo oziroma pač povemo z nekim utemeljenim argumentom, zakaj morda teh plomb ni potrebno menjati, če ima na drugi strani še kaj drugega, kar bi bilo bolj pomembno za poskrbeti. Ker tudi določene amalgamske plombe so 30 let stare, ampak so spolirane, so brezhibne. Vemo, da stari amalgami so dosti boljši. Mogoče še tole. Živo srebro v sivih plombah? A bova sprejela najprej telefonski klic, pa morda potem nadaljujeva. Ja. Da ne bova poslušalca, gledalca pustila predolgo čakati. Dober večer komu?
Ja, dobro večer, Petra iz Maribora na tej strani. Povedi, že pomela za vašega gosta eno vprašanje. In sicer, jaz imam dojenčka starega 15 mesecev, pa me zanima, kdaj priporoča prvi pregled pri zobozdravniku. Hvala lepa, lahko noč. Ja, hvala. Hvala. Ponavadi je prvi pregled sistematski in je organiziran, jaz vem, kako imamo mi v Celju, da pediater da kontakt pedontologu, to je specialist za otroke, in potem pedontolog vabi otroka na ta prvi sistematski pregled. Mislim, da je to med letom pa pol in dvemi leti. V primeru, da v vašem kraju to ni organizirano, zato lahko vprašate vašega pediatra, če so povezani, sicer pa preverite pri vašem otroškem zobozdravniku oziroma pedontologu. To ima vsaka regija rešeno po svoje. Ja, mislim, da se to kar razlikuje od ene do druge, celo občine, ne vem. Torej, kako je z živim srebrom? Samo še morda to na kratko. Ja, živo srebro je nevarno, je zelo nevarno, ampak težko je reči, kako. Vemo, da samo elementarno živo srebro na živčne celice vpliva zelo negativno, da zavirajo. Kako pa to vpliva na organizem zaradi amalgamskih plomb, ker vemo, da v amalgamu imamo sestavni del amalgama, je živo srebro, ki na to izhlapi in na to se ta amalgam, dentalna zlitina, strdi. In v fazi strjevanja te amalgamske plombe se sprošča največ tega živega srebra. Hkrati se pa veliko tega živega srebra sprošča tudi ob odstranjevanju amalgama. Tudi to bomo pogledali in ja, dejstvo je, da živo srebro ne koristi, je škodljivo. Vemo pa, da so ga imele že generacije pred nami. Zdaj ne vem, lahko pogledamo še sliko. Najbolje. Kako odstranjujejo živo srebro v, bom rekel, precej konzervativnih ambulantah. Imam eno sliko iz Amerike, ki kaže varno odstranjevanje amalgama na najvišji stopnji. In ko pacient vidi takšen postopek, se zagotovo začne spraševati o resnosti posega, ko z plinskimi maskami terapevt in asistentka odstranjuje ta amalgam v skafandrih. Zdaj, težko rečem, da je to pretiravanje. Verjetno je. Glede na to, da to dela malo kdo in ampak je to spet neka tržna niša, ker obstajajo ljudje, ki so za to pripravljeni plačati. Vse ta postopek ni problem narediti, če imaš ti nekoga, ki ga bo plačal. Ampak tako odstranjevanje je potem drago. Zdaj, jaz ne vem, imamo en telefonski klic. Ne, imava pa kratek predah, po katerem se bova vrnila. Lahko si za trenutek oddahnite, vi pa si oglejte naše oglase, pa se vrnemo. Lepo pozdravljeni še enkrat v oddaji Halo zobozdravnik, to je priložnost za vas. Če svojega zobozdravnika nimate priložnosti, morda v ambulanti pri običajnem pregledu vprašati vsega, kar bi želeli. Ali pa razmišljate o menjavi zobozdravnika, potem je danes morda dobra priložnost, da prisluhnete našemu pogovoru in najdete kakšen nasvet zase ali pa doktorja Robiča, tudi pokličete v živo v studio in mu zastavite vprašanje, na katerega želite slišati odgovor. Dobrodošli, telefonska številka bo izpisana vaš čas in povabljeni ste, da sodelujete. Doktor Robič, danes govoriva predvsem o kariesu oziroma o luknicah, ki nastanejo in so verjetno, a so najbolj pogost razlog, da obiščemo zobozdravnika ali niso? Ja, dejansko so. Veliko je pa tega strahu zaradi amalgamskih plomb. Da so škodljive, ljudje ne vejo točno zakaj, ampak ja, tu se pač pridemo do tega živega srebra. Jaz bom rekel, to živo srebro je dejansko najbolj nevarno za nas, ki delamo vsak dan z njima. Jaz in moja asistentka in vsi ordinaciji smo praktično cel delovni čas izpostavljeni amalgamskim hlapom, ki nastajajo ob odstranjevanju. Zato je pomembno, vse recimo naše ambulante so prezračevane prisilno, v 6 minutah se zamenja v zrak, zato da
Mi dva, ki delava za stolom, ne uživava teh hlapov živega srebra, ki nastajajo pri odstranitvi. Tako kot sem rekel, največ amalgama živega srebra se iz zalivke izloči v zgodnji fazi, ko se strjuje in pri odstranjevanju. Zato je pomembno tudi, ko odstranjujemo, da amalgam prerežemo, da ga ne brusimo, ampak da ga razrežemo zobno plombo in po kosih odstranimo, ne da celega razbrusimo in da gre potem to pacientu po ustih. A ne. Pri tem uporabljamo lahko tudi zaščitne gumijaste opne, s katero zob povsem izoliramo od ustne votline in visokohitrostne sesavce na stolu, s katerim odsesavamo zrak. Na ta način se mi zaščitimo. Zdaj so še vedno variante, klorela je ena taka rastlina, to je alga, ki je nasploh zelo popularna v tej prehranski industriji in teh prehranskih dodatkov, ki naj bi vezala živo srebro po odstranitvi. Zdaj, koliko to pomaga, ne morem reči, ampak dejansko ne pomaga. Ne? Moramo vedeti, da vpliv tega živega srebra je težko meriti. Težko, zdaj jaz pametujem pa rečem, da tisti, ki to odstranjujejo v skafandrih in z plinsko masko, da delajo, da pretiravajo, ampak konec koncev nihče ne želi sebe izpostavljati, po drugi strani pa tudi pacienta. Ne? Ampak mi smo pa res izpostavljeni ves čas. Ne? Zato je zelo pomembno, vse sodobno zasnovane ambulante morajo imeti prisilno prezračevanje z veliko večjimi kapacitetami, kot je to po nekih normah za normalne prostore. Ne? Tle sicer ni predpisov posebnih, ampak vsi, ki damo nekaj na svoje zdravje, za to poskrbimo. Vi ste omenili prej še eno zadevo. Zanimivo, keramični zobje oziroma keramične plombice, ja. Če sem prav razumela. Kakšna je pa potem njihova življenjska doba? Keramika kot taka je inerten material. Če rečemo, da je trikrat daljša od neke kompozitne plombe, mislim, da nisem pretiraval, lahko je bistveno daljša, ampak tudi dobra kompozitna plomba, ki je narejena po vseh načelih in tako kot more biti v suhem delovnem polju z gumijasto opno, je ravno tako dobra. Ampak to je ta dodana vrednost, ker je lepša, keramična plomba je lepša, je trša, kar je po eni strani spet dobro, po drugi strani mora biti pa ta trdota takšna, da ne obrablja sosednjih zob oziroma nasprotnih zob v čeljusti. Je pa to nek, bom rekel, višji standard, delo je bolj predvidljivo in vsak izdelek, ki je narejen zunaj ust, morate vedeti, da zobotehnik tist zob drži v roki, ga pogleda iz vseh strani, mi v ustih delamo pa v majhni ustni votlini, kjer je vlaga, moramo se prav biti hitri, moramo zraven sesati, imamo otežen vid, svetlobo, ampak danes z uporabo zobozdravstvenih mikroskopov, teh gumijastih opn, dobrih sesalcev in bom rekel zelo bistveno drugačnih materialov, lepil in kompozitov kot v preteklosti, lahko tudi te direktne plombe, ki jih izdelamo direktno v ustih na zobu, predstavljajo povsem dobro alternativo tem in lejem in non lejem. Včasih kot zanimivost je bila, recimo to, te bile, bele keramične on leje, ki jih delamo danes, so v preteklosti delali iz zlata in dober zobozdravnik je bil tisti, ki je to znal narediti kvalitetno, da je držalo in v tem so bili Švicari in Nemci definitivno najboljši. Ne? In to so te zlate plombe, ki jih vidimo pri kakih tujcih pogosto ali zdomcih, ko pridajo nazaj in jih je res kvalitetno narejene, je lepo pogledati, ko so 20-30 let stare, pa absolutno nobenega odstopanja na robu, zato ker je zlato mehek material in se zlije z zobom, je mehek, se adaptira neverjetno dobro in to je še vedno, zato se reče zlati standard. Ne? Bova sprejela telefonski klic, pa potem nadaljujeva. Dober večer komu? Dober večer, Andreja, pri telefonu. Dobro večer. Povejte. Ja, mene pa zanima, namreč imam en problematičen zob, v katerem sem bila pri večjih zobozdravnikih in očitno mi je vsak mečken zob popravljal. In na zadnje, ko pa sem bila pred svojim zobozdravnikom, pa mi je rekel, da bo treba zob sanirati,
In ne vem, zakaj se naj odločim. Ali naj se odločim ponovno za plombiranje ali kaj drugega, ker namreč so bili uporabljeni različni materiali, plomba na izgled tudi se vidi, da so različne barve, plombe, ne vem, kako naj to pojasnim. No? Težko je, ker v bistvu ne veš, kaj imaš v zobu, ne? Če nisi iz te stroke. Boste potrebovali še kaj? Zdaj težko odločim, zakaj se naj odločim, moram pa dati to popraviti. Hvala, hvala za vprašanje. Bova poskušala najti odgovor za vas. Poglejte, navajate, da je zob popravljalo več zobozdravnikov, se pravi, verjetno ima zob več plomb na večjih ploskvah. Zdaj, te razlike v barvi niso funkcionalno problem ali zato, da bi to bil zaradi tega krajša življenjska doba. Problem zna biti samo estetsko. Ali pa, če to, kar vi opisujete kot različne barve, dejansko je neko puščanje plombe na stiku med zobom in plombo. V takem primeru, ko je zob zaplombiran, kot sem že prej rekel, več kot polovica zoba predstavlja, polovico zobne krone predstavlja plomba, moramo začeti razmišljati v indirektnih rešitvah. Se pravi, v nekih inlejih, onlejih ali pa celo zobnih prevlekah. Ker ko enkrat zoba manjka preveč, tak zob ni več trden in en dan bo počel čez pol. In takrat ga lahko izgubite. Zato je pametno ta zob pač pogledati, kakšne so te plombe, kritično vrednotiti. Če plomba ne tesni, se jo odstrani, se naredi dograditev zobnega jedra. Se pravi, da zob s kompozitnim materialom zapolnemo, ampak se pri tem ne trudimo, da bi naredi lepo obliko, tudi barva ni pomembna. Pomembno je samo, da mi ta material na zob kvalitetno prilepimo v suhem, zato da bo ta zob lahko nosil potem zobno krono, prevleko.